Lepo zdrav vsem, kako vlagati 1000 evrov. Sem Marko Tuvaj in sem edini na YouTube kanalu, ki vas lahko vodi v še boljše upravljanje osebnih financ in v še boljši odnos do denarja. Že vrsto let, tako v Sloveniji kot v Italiji, vodimo sebe in družine na finančnem področju. Kako vlagati 1000 evrov? Zelo zanimivo vprašanje. Tudi kar, da, kar bomo danes govorili, bi lahko tudi. Vso to tisoč evrov nadomestili, katero koli drugo vsoto, ali je to 100 evrov, 100 evrov, 100 tisoč evrov, pravila so vedno enajsta. Zato bomo govorili v tem posnetku o teh pravilih. Tako da, kar štartamo, ne? mi, ko imamo neko vsoto denarja, okay, če gledate teleposnetek, zelo verjetno, okay, predpostavka je, da se zelo verjetno zavedate dejstva, da ta denar je treba vlagati. Ok, uh, okay imeti nekaj denarja na terenu, ok, imeti nekaj denarja, lahko ga imate tudi nekaj doma, ampak ne preveč, ker potem zaradi inflacije in tako naprej, uh, zaradi vseh teh uh, zunanjih faktorjev, uh, izgubljamo uh, nakupno moč, na, torej denar izgublja nakupno moč. Uh, in, um, in, in, in zato, če imamo danes X denarja, na primer 1000 evrov ali pa 10.000 evrov. Je že res, da čez pet let, čez deset let, bomo imeli vedno isto vsoto denarja, seveda, če ne bomo črpali iz tega kupčka, ampak bomo lahko kupili manj zadev, manj produktov, manj storitev in tako naprej. Kar pomeni, da konkretno smo konkretno izgubili neke denarje. Čeprav številka je ista. Ne? Recimo tisti, ki imate denar že deset let, vem, vem, 20 tisoč evrov na računu že deset, dvajset let. Uh, Ste izgubili denar, čeprav je še vedno tistih 20.000 na računu. Ste izgubili denar in ga boste še izgubljali. Zato, če gledate tale posnetek, zagotovo ste se zavedali, da je treba začeti vlagati. Potem so tudi nekateri posnetki, kjer govorim o razliki med vlaganjem in varčevanjem, in o tem, zakaj danes vlaganje ni več opcija, ni več možnost, je v bistvu obveznost. Vlaganj, vlagati danes svoj denar je nekaj obveznega, ni nekaj, kar lahko izberemo. Mislim, ni zakonsko določeno, da je obvezno, ampak glede na to, kaj se dogaja danes, po celem svetu in v ekonomiji, in, in, in tako naprej, invagiranje ni več neka možnost. Razen, če nočete uh, um, iz, izgubiti svojega denarja, ampak dvomim, da. Dvom Da želite to doseči, tako slabe rezultate. Ne? Ker, če vi imate preveč denarja na terenu, je logično, da, ali pa doma je logično, da je isto, kot da odprete smeti in vržete noter svoj denar. Ker je logično, da nihče ne hoče tega delati, tam pa konkretno velika večina ljudi to dela. Ne? In tudi, če izbere, pazite tudi na to, ne? tudi če nekdo vlaga, že vlaga svoj denar. Zelo verjetno in zelo visoka verjetnost, da vlagate v napačen finančni instrument, kar pomeni, da spet je kot da odprete smeti in vržite znotraj denar. Ker na mesto doseči določen rezultat, bi ga lahko dosegli dva krat višega ali trikrat višega. Okay. Ampak je treba izbrati pravi finančni instrumente. Ne? Tako da vidite, da so tisti, ki sploh ne vlagajo, so tisti, ki vlagajo, ampak, nis, ampak niso gotovi. Če vlagajo na pravi način, in tako naprej, in sploh vidijo, da so, so vem, iz 10.000 evrov dosegli 20.000 evrov, ok, lep rezultat, uh, ampak če ste to dosegli v desetih letih, pah, niti ne, ker bi lahko dosegli veliko boljše rezultate. Okay. In vam povem iz izkušnja, ker sem analiziral tudi več, uh, več takih uh, scenarijev. Pri, pri strankah, pri svojih strankah in vem, da obstajajo taki primiri. In ko strankam pokažem, da če bi pred desetimi leti vlagali denar v nek drug finančni instrument in da bi lahko danes imeli še dvakrat, trikrat, štirikrat več denarja, prej so bili zadovoljni, ker so trdili, da imajo neki dobička. Potem, pa, ko jim to pokažem, potem pa so besni, ponavadi. In, in zato je treba vedno razmišljati, kako vlagati na pravi način. In sedaj bomo. Odgovorili na to vprašanje. Torej, um, je treba vedno se osredotočiti na te korake, je pet korakov, in vam bom te korake malo razložil. Torej, prvi, oziroma, prvega za enkrat pustimo, bomo potem na koncu prišli na prvi korak. Drugi korak je, da odgovorimo na vprašanje, kako. Oziroma, metoda. Torej, kakšna bo moja metoda vlaganja? Torej, kako se bom lotil vlaganja, kateri so moji celi, kateri je moj budžet, in tako naprej. Skratka, z katero metodo, torej, kako se bom tega lotil, kakšna bo metoda vlaganja. In ne pazimo, ne v kateri finančni instrument, kar nekateri naredijo jih kontra. Torej, jaz hočem vlagati v določen finančni instrument in potem razmislijo, kako bodo il jih kontralogika. Torej, Metoda, torej, vem, da je malo zahtevno razmišljati v te smeri, ampak verjemite mi, da je edini pravi način, kako lahko vlagamo svoje denar. Metoda, okay, jaz svojo metodo sem, sem imenoval Pavel Metoda. Potem, zakaj sem jo tako imenoval, lahko kliknete tudi na spodnje linke v komentarju oziroma v opisu tega posnetka. In boste odkrili, zakaj uh, sem tako imenoval tole metodo, in tako naprej. Ampak je treba imeti neko določeno metodo in korake, ki jih moramo slediti. In potem, ko uporabimo tole metodo, pridemo do določenega koraka, ko bomo odgovorili tudi na vprašanje, torej, kateri finančni instrument moram izbrati. Okay? Torej, Najprej odgovorimo, kako bom vlagal, potem pa s katerim finančnim instrumentom bom lahko dosegel vse to, kar sem definiral pri metodi. Okay. Recimo, pri metodi lahko odgovorimo na vprašanje, kateri bo moj cilj, koliko denarja želim uh, investirati za to, da dosežem tisti kapital denarja, tisto vsoto denarja. In potem, ko naredimo vse te korake, bomo odgovorili tudi na vprašanje, ok. Zato, da dosežem ta cilj na ta način in s tolo metodo, potrebujem tale finančni instrument. Okay? Zato je treba zelo paziti na vrstni red teh, teh vprašanj. Potem, četrti korak, ko mi določimo metodo in določimo, tudi kateri so tisti finančni instrumenti, ki so primirni za to, da lahko v praksi uporabimo tolo metodo, potem je akcija. <laughs> to je enostavno. Potem, ko imamo vse na papirju, da konkretno stopimo v akcijo, in konkretno to tudi naredimo, torej izberemo banko, brokerja, karkoli, za to, da lahko potem vlagamo v te finančne instrumente, spravo metodo. Okay. Um, uh, in, uh, kot sem vam povedal, ne potem, kam vlagati, tukaj sem napisal 1000 evrov, kot smo že povedali, to je nek standardni postopek. Ne, okay, potem, Logično je, da če nekdo ima e milijon evrov, potem je Mislim, treba malo drugače potem to razporediti, ker s tistim kapitalom lahko dosežemo tudi zanimive rezultate z vidika um, ne samo rasti kapitala, ampak prav prejemanja dividend in, in drugega denarja. Ne? Ampak, um, skratka, če govorimo 100 evrov, 1000 evrov, 10 tisoč evrov, 100 tisoč evrov in tako naprej. Je treba vedno slediti tem, temu postopku. Verjemite mi, da velika večina ljudi se izgubi že pri drugem koraku, oziroma potem bomo videli prvi korak, se že izgubijo, ta, se že ustavijo tu. Um, ker eno, ker nimajo prave metode. Okay? In tudi metoda je zelo enostavna, ni nič kompleksnega, samo treba pozna pravi metodo. In uh, velika večina ljudi potem tudi izbere, iz, izbere napačni finančni instrument. In, uh, in, in žal. Dosti ljudi tudi stopi že v akcijo, ampak z napačno metodo in z napačnimi instrumenti. Oziroma, nekateri lahko izberijo napačen finančni instrument, ampak morda uporabljajo pravo metodo, ali pa uporabljajo pravo metodo, ampak so izbrali napačen finančni instrument. Vi vidite, koliko scenarijev je možnih. Tako da lahko tudi vi malo razmislite v tej luči, kje ste, kaj ste že naredili, in tako naprej. Ne? In potem za neko rang je vedno monitoring. Da nekako um, um, nadzorujemo to, kar se dogaja v, uh, svojem, uh, v svojem portfelju. Okay. Torej, Razen, ko stopim v akcijo in za začnem vlagati, recimo 1000 evrov, da potem tudi pregledam enkrat, dvakrat na leto, kaj se, zgodi, kaj se dogaja s temi tisočimi evri. Torej, monitoring. In je treba potem tudi vedeti, kako ukrepati, če se karkoli zgodi. Um, sicer, spet. Glede na metodo, ki jo jaz uporabljam in potem tudi učim, tako v Sloveniji kot v Italiji, ni, ni nič kompleksnega. Rešitve so lahko zelo enostavne, samo da jih je treba poznati. Zato se hitro navežem na prvi korak, ker še preden se lotimo vsega tega, preden se lotimo katerekoli zadeve, treba, je treba zaključiti prvi korak. Brez tega koraka se zruši celotna logika. Kateri je prvi korak? Izobraževanje. Sveti, treba izobraževati in prejeti prave informacije. Ker, če tega koraka ne naredimo, oziroma lahko tudi da se izobražujemo, ampak pridobimo slabe, slabe um, informacije. Okay, ker, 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 ker V finančnih institucijah, v bankah, in tako naprej. Pravo, uh, okay, ne bom tukaj povedal, zakaj, ampak ne, ne pridobite tam pravih informacij. Uh, morate pridobiti za res pravi informacije, zato da boste z eno zelo enostavno in, uh, tako, step by step metodo, boste izbrali pravi finančni instrument, stopili v akcijo in potem to tudi nadzorovali, in ko bo trenutek tudi zaključili z vlaganjem. In dosegli cilje, ki ste jih definirali v prejšnjih korakih. To je, recimo, postopek, kako vlagati, recimo 1000 evrov ali pa 10.000 evrov in tako naprej. Ampak ta je postopek in prvi korak, ne se podati na tole, da se podaj na tole pot, če najprej ne poskrbite za to. Um, veste, uh, ne vem, če laj, ampak letala, torej recimo, da letalo starta iz Pariza in mora iti v New York. Okay, um, kaj se zgodi? <clears throat> da če letalo, veste, da letalo nikoli ne leti ravno, in vedno malo levo, malo desno, levo, desno, potem um, cilj pa doseže, ne? torej doseže cilj in pride v New York. Ne? Um, ampak nikoli ne gre ravno. In, glavno, kaj se zgodi na začetku? Na začetku, um, če letalo zgreši za centimeter, ok, v prvi minuti bo nekje drugje, od uh, planira, pla, planiranega, ampak, kaj pa se zgodi po 20 urah uh, letenja, da bo popolnoma na drugi strani sveta, zaradi tistega začetnega centimetra. In tu je isto. Se podate na tole pot in zgrešite že začetek, torej da napačno metodo uporabite, potem se tisti centimeter napake spremeni v kilometrsko napako, okay, ki je lahko nastane zelo, zelo veliko. Okay, lahko izgubimo denar, ali pa lahko tudi zaslužimo denar, ampak bi ga lahko zaslužili še enkrat, dvakrat, trikrat, štirikrat, petkrat toliko. Zato um, pred samo metodo je treba se logično naučiti katero metodo in potem logično, tudi katere finančne instrumente izbrati. Ne? In potem, kot dela letalo med letenjem, monitoring, ne? zato da pride do cilja, isto moramo tudi mi se s tem ukvarjati. Ampak to spet spada v izobraževanje. Zato vas vabim, da kliknete tukaj spodaj in da, se, da pridobite prave informacije že takoj, ne da bi izgubili več časa, ne denarja, ne živce, ne da bi bili pod stresom. Ampak da boste zares začeli vlagati umirjeno in da boste že takoj vedeli, da ste na pravi poti. Okay, ampak je treba nujno, nujno, nujno se, za, se začeti um, resno ukvarjati s, te, s tem vprašanjem, ker, kot ste videli, vlaganje ni več ena možnost, je že obveznost danes. In je treba se s tem začeti ukvarjati za res resno, in je trebaštartati uh, s pravim korakom. Uh, tako da kliknite, kliknite tu spodaj, in na drugi strani boste prejeli vse uh, informacije, kako lahko začnemo vlagati s pravo metodo. Uh, logično, da če imate katerakoli vprašanje, nas lahko kontaktirate na ime in naslov. Uh, mi pa se slišimo, hmm.